Nov dan, nov začetek, še več dežja. Ma jevi ga skozi, pa tudi ne more biti sonce, ali ni res? Vidiš, zdaj pa tako, Toyota mi je dodelila eno lokacijo in upa, da bom s tem zadovoljen, če ne pa lahko zberem svojo. Grem pa semle. A se vidi? Palacio Real. Palacio Real. Hey, guess what? Dež je nehal padat, pa lokacija je top shit. Moram pokazati en napis, ki mi je ful dobro. Sarang bang. Pač meni se dobro sliči. Ko bo Španci temu rečejo Sarang bang. Sarang bang. Sarang bang. It's so wrong to bang. Hola. Kje sem? Jaz ne vem, kje sem. Noben ne ve, kje sem. Navigacija je rekla, I give up. Ok, tle grem lahko desno. Če dali nižji grem, ker pomeni, da bom če dali nižji. You're a smart man, komu tada? Ne bom rekel, da ful potegne, je pa v mestu tako, kar dosti živahen, prijetno živahen. Jaz sem prednost, imam, ok, vse v redu. No, pa mim grede, ne moram se izogniti temu, da ne omenjam dejstva, da ljudje ful govorijo, da so te luči podobne lučem na eni Hondi. No, vi pa povejte, kjeri. Ena kislo se pa morali danes prijestiti. Zdaj pa vozim tega CHR-ja po mestu že ta drug dan in sem ugotovil eno stvar in sicer Toyotino poročilo za javnost prav, da je ta avto ful tako prijetno mestno, okreten in zanimiv zapeljati v urbanih okoljih. In jaz, shit, no, moram reči, da imajo kar prav. Hej, kolega novinar, še z enim CHR-jem. A veš, avto je razmeroma kratak in dejansko ti da tako malo vole, da bi ga metil iz zavoja v zavoj, pa čeprav si v mesto, pa tega ne smeš početi. In veš, kar miljenje je tako prijetno odzivno, kar sem povedal že včeri, da se ti lušta kaj tazga početi. Ne, jaz pa da. Ohole ga polcaja čez rumeno, ti ti ti. Da ste pa vi na zadnje videli polcaja, ki bi ga takole posral. Zdajle se bo pa vsul. Ja, zadnjič! A ne, se vem. Lej kakšne fletne rdeče čeveljčke ima. Pa tak let bel cofak. Kaj sem se pa zdajle jaz odločil? Sem jaz malo v zadnji vsedil, a? A mi grede, lej, lej kakva ročka. Sve, kaj placa kle zadnji? A sem lahko čist iskren. Placa je bistveno več, kakor sem pričakoval, zato ker ga imam za kolena tokle, pa za glavo 5 cm, ampak sicer prostora po eni strani dost, po drugi strani pa le kje so vrata. Se pravi, moja rama pa glava je pravzaprav tle zadi. In imaš občutek, kada je, kako ne to rečem, no, nič van ne vidiš. Zanimiv. Kaj pa kufr? Kaj pa jaz vem, bi moral s tekmeci primerjati. Takole pogledaj to eno lukno pa reči, to je velika, to je malo, to ne moreš. Pol treh počakam na let za Cirih, iz Ciriha pa pol enkrat zvečer proti Ljubljani. Vidiš, takole pa zgleda, če je letališče bolj prazno v nedelo zvečer. Mal pa pogrešam že to, da bi bil doma, pa da ne bi skozi naokrog letel. Pa veš, pač punce pogrešam. Spoštovani potniki, dobrodošli v Ljubljani, kjer je zunanja temperatura 8 stopinj Celzija.